Kje je bila meja? 100 metrov naprej dol, proti smo drevo nekaj. Drevesa dol. Proti smo drevo, včasih so dva krasa rasla. Ja, no, saj ste še biti za cesto. No. In kak je bilo s to žico, kak je bilo to postavljeno? To je bilo širine cirka 4 metre, kakor se, če se prav spomnim. Ja. Pa visoko in tohle. Ja. Pa podminirano vse to. Ja. Mislim, mine nastavljene. Povezane, iz žico so bile povezane. Na čem je bila ta žica obešena? Kako je bilo to, da ni stalo? Na tistih železnih. Na železnih tistih, sem prav. To je bilo cirka, a bo meter pa pol visoka, gor pa. Ja, ja. To je bilo tako, žica debela cirka, kaj jaz vem, ne, 2,5 do 3. Budeča 30, da je bil želez. Želez zasukan, v klobaso zasukan. Malo gor, pa spet v klobasa zasukam, pa špica. Na tom je bila tala mrežena, mislim, žična, tala obješena. Ja. Bodeča žica, ne? Ja. Po vojni so to vse odpravili, pa razminirali. Kje so bili Italijani? Iz tale lipe, vidite, ki so poredom, ne? Ja. No, mogalo so imeli, ogen so kurili stalno in je bila zapornica. Je bila. Ja. To je bilo. Ja. Kakšna zapornica? Sena, rampa. Ker še te žice ni bilo. Pred žice, potem so se Italijani maknili s tisto rampo. Ni bilo več. Ko so določili mejo, ne? Ja, ker so po žično potegnili. Ja. Ker še žične ni bilo, ne? Tako si jer so ogen kurili, Italijančki. Kaj so si krompir pekli? Ja, pa povem, jaz sem bil kaj sem star, voziček je bil, ne, megan tak, ne, štir kolesih malih, je bil krompir gor. In kaj sem jaz, si voziček sem prevlekal do njih, ker ti s krompir je odpelal. Naslednji dan pa mama krompir išče, pa ganger ni bilo, sem jaz se odpelal, jim so ga spekal. Kaj se je še dogajalo tukaj? Hotel so provo zmeni bombardirati. Kdo? In jaz, ja. Angleži ali kdo, ne vem, kateri avion je prišel. Ni je zgrešil, to je bilo cirka, ne vem kako, viš, ko dole na Čarenovom je njega bomba padla. Ja. Te druga je pa padla na gospodarsko naštalo v Klečah. Ja, ja, in je žval pobilo, ja. Žval pobilo, se spomnim, ker sem zraven gledal tudi. Dočim, sosed na drugi strani je pa gledal, čez kukrle je gledal, avion je gledal in ga je ubilo tisti puh. Tist pritisk ga je ubil od bombe, ki je bomba padla, ne? In ga je ubilo. Se ga spomnim, ki se ga dolje sem mrtvega.